Ja, iščemo variante, kako lahko čim več ljudi pač damo v kontakt z mano. Jaz imam zelo veliko povpraševanje in ne dovolj možnosti, da bi vsi ljudje bili pač z menoj v pogovoru. In potem te profili, te oblike, ki so na voljo, smo jih pač izrabili. Ne? Ampak jaz mislim, da mi še vedno nekih 7000 ljudi čaka zunaj, da bi jih na nek način pač vzeli za prijatelje. Eni so rajši na takem profili, drugi so rajši samo, da sledijo. Zato pač smo poskušali najti najboljše mehanizme, da jih je čim več v tej moji grupi, v kateri hoče biti.